Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o lepi koži. Želim vam pokazati tale moj zvarek in vas res povabim. Pejte tudi vi v naravo, naberte rman pa lakoto in si zmešajte to z olivnim oljem, postavite za 3 tedne na sonce in boste videli, to je krasen zvarek za kožo. Zdaj sem že opazila, da šentjanževka bo že cvetela, tako da komaj čakam, da pripravim tudi takle zvarek. V glavnem, ta zvarek, ki ga bom tukaj imela, je za mehko kožo, za lisasto kožo, predvsem pa tudi za lepo porjavitev in za vse tiste, ki mogoče nimate dovolj pigmenta. V eni stari knjigi iz Srbije sem prebrala, da točno ta zvarek je za vse tiste, ki zlepa ne porjavijo. Zato si pripravite še pred morjem tako mazilo, zato da boste na morju oziroma na dopustu, ali pa tudi, če ne boste nikamor šli, samo na svojem vrtu lepše porjaveli. No in zdaj, če pogledamo, naša koža, ne, za lepo porjavitev, za lep ten in na konc koncev za proti gubam, kaj narediti v tem primeru, da se pač ne staramo? Danes smo imeli v okviru podjetja New Life, zdaj z New Life-om je že sodelujem skoraj 30 let, šolanje o koži in sem rekla vam, pač posredujem to znanje, kar sem se naučila, ker mogoče je tudi zanimivo za vas. Ne vas mogoče zdaj na začetku povabim za vse tiste, ki razmišljate, da bi mogoče sprobali kakšne vitamine ali pa si vzeli tudi kozmetiko, 10% popust, koda za popust je popust. Čisto enostavno, za vse tiste, ki pač redno spremljate tele videe. Zdaj vam bom v glavnem pokazala nekaj tistih ključnih zadev, še prej vam pa pokažem ali pa vam povem to, kar sem zvedla in se rekla, moram deliti z vam. In sicer raziskave, ki so jih delali na podlagi karotena. Se pravi, karoten je predstopna A vitamina, A vitamin pa vemo, da ni samo za lepo kožo, ampak je tudi za sluznico, za boljši vid, prav za solzno tekočino, proti vsem vnetjem v našem telesu, predvsem pa dviga imunski sistem. Karoten ga dobimo iz rdečega barvastega sadja, se pravi korenje, paprike, paradižnik, špinača, češnje, jagode. In sicer se potem pretvori karoten v A vitamin. Ne moramo ga predozirati, tako da čim več tega je treba jesti, ker v poletnih mesecih imamo enostavno več karotena v naši prehrani. No in zanimiva je prva študija. Prva študija so dejansko prišli do zaključka, da ko se potimo in če imamo zadostno količino teh karotenov v naši prehrani, tudi potem je dovolj v koži, se s potenjem iz notranjih plasti kože pride na površje in deluje kot antioksidant in se s potenjem ne izgublja, ampak se vrne nazaj v kožo. In zdaj zato, to je tudi odgovor, zakaj v poletnih mesecih, ko se več potimo, kar koža zacveti, postanemo bolj mladostni, bolj napeta koža nastane. In ravno tako po zimi, recimo gremo v savno, pa se tako bolj mladostne počutimo. In to je odgovor prav v karotenu. No, naslednja študija je pa pol, v bistvu ne, to je ista študija, je pa pokazala, da pa alkohol in oksidativni stres pa seveda porabi ves karoten, ker je to antioksidant in zaradi tega se tudi pol pozna na koži, da bomo manjšo stopno tega karotenoida in s tem posledično se hitreje koža stara. Naprej so pokazale raziskave, da starost nima nobene povezave z gubanjem, ampak je ključna povezava vrednost likopena, se pravi karotenoidov, to je predstopna A vitamina v naši koži. Da povem po domače, se pravi, starost ne vpliva na kožo, ampak vpliva vrednost rdečih barvil, se pravi A vitamina v naši koži. To je ključno za lepo in mladostno kožo. No in v glavnem, zdaj pa, če pogledamo naprej naslednja študija je pa spet zanimiva, 10 mesecev so prostovoljkam, mislim, da je bilo 30 ali 29
prostovoljk, so jim dajali izvlečke iz ohrovta in se je povečala stopnja elastina in kolagena v njihovi koži. In sicer dodajali so jim sicer izvlečke iz ohrovta, to je primerljivo pri nas z eno kapsulo karotenoida. No, karotenoid zgleda takole, to so kapsule in te kapsule, pogledajte, takole zgleda. Ena kapsula na dan deluje na to, da se poveča vrednost kolagena oziroma elastina, tudi elastina v naši koži. Kaj vam priporočam izmed prehranskih dopolnil prav za kožo? Lejte, vzemite Provitality Plus, ker imate noter in karotenoid, noter imate B vitamin, noter imate C vitamin, noter imate E vitamin, poleg tega imate noter baker, ki je potreben za lepo kožo, jod je potreben za lepo kožo, cink je potreben za lepo kožo, poleg tega imate pa tudi vse kombinacije, ki so potrebne za lase in za lepe nohte. Tako da karotenoid je ena taka ključna zadeva, ker ima praktično vse noter in Provitality Plus. Poleg tega vam pa želim zdaj še naprej povedati, zakaj je tako pomembno, da uporabljamo, pač, da razumemo, kako deluje naša koža. Mi moramo razumeti, da naša koža je sestavljena iz celic. Same celice prešteti jih itak ne moramo. In zdaj, če mi gledamo, da je koža sestavljena, to so beljakovinski vhodi in to je maščoba. Pa spet beljakovinski vhod, pa maščoba. Se pravi, večji del stena celice je 75% je maščobe in 25% je pa beljakovin. In mi, če želimo tole maščobo zaščititi, da ne oksidira, potrebujemo v maščobi topne antioksidante. In v maščobi topni antioksidanti so prav predstopna A vitamina in to je karotenoid kompleks. No, tako da, zato je tako pomembno, da pa čim več teh rdečih barvil uporabljamo. Lejte, zdaj čez poletje, meni že špinača raste, špinačo lahko tudi v trgovini dobimo, dobimo zmrzano špinačo, korenček lahko na dnevni bazi uporabljamo, tudi olive vsebujejo nekaj predstopne A vitamina. Tako da, če gledamo, da se dobi to s hrano in dejte to uporabljati. Koža je ne nazadnje največji organ, ki nas ščiti in lejte, že sam pregovor pravi, da se dobro počutim v svoji koži oziroma rek. Ne? In vemo, da je ta naša koža, ta naš organ je najbolj pomemben. Ker kaj najprej vidimo, ko pogledamo sebe? Kožo. A ne? To, kar je v podpalubju, dejansko ne vidimo. No, zdaj vam pa pokazala dve kremi, ki jih jaz uporabljam in sicer. Ena krema je eye gel. Eye gel je, tako, to se po kapljicah uporablja, damo ga samo takole mečkem pod oči, jaz ga uporabljam tudi tukaj, le pri ustih, pa tukaj. In vam povem, da je krasna zadeva, imam ga več, ne vem, za 2 meseca približno, ker se po kapljicah uporablja. In res je dobra sestava, je ekološki, veganski, naraven, iz morskih alg. V glavnem, krasna zadeva za pomlajevanje in noter ima tisto kislino, ki mi zdaj le ne pade na pamet. No, v glavnem, se ve, hialuronsko kislino, točno. No, in poleg tega pa uporabljam kremo, ta je pa bogata obnovitvena krema z vitaminom C, z vitaminom E in z vitaminom A. Tudi ta krema je zelo mazljiva, uporabljam jo pa po celem obrazu in zdaj, če gledam, kaj jaz uporabljam. Za čiščenje uporabljam domače zvarke, tako da na vato dam tole in si ščiščam dol pač tudi make-up, potem pa uporabljam tele dve kremi in je to to. Zjutraj pa zvečer. No in danes, ko je tale naša doktorica razlagala o tem, zakaj je ona navdušena na to kremo, pravi, še zjutraj, ko se zvečer namažem, še zjutraj imam občutek vlage na koži. Ampak vam povem, da jaz isto občutim na svoji koži. Pač zjutraj imam občutek, da je moja koža nahranjena. In ja, jaz se dobro počutim v svoji koži. Zdaj bom vsak čas 51 let obrnila okrog in pri mojih 51 letih dejansko se jaz počutam super. No, zdaj še tisti hodeči kolagen, kar sem že včeraj govorila, oziroma ni
hodeči, ampak plazeči polži. Ja, lejte, jaz jih uporabljam, pa ne, da jih maltretiram, ampak enostavno se jim zahvalim za del kolagena, pa ga dam na kožo. Res deluje, ampak res deluje. Lejte, včeraj sem razmišljala, kot otrok sem imela bradavice po prstih in vem, da smo, tako dol je bil ob hiši, rekli smo graben. To je bilo v bistvu kot ena potka, ki je bila kar zaraščena in tam so bili polži. In vem, da sva enkrat z bratom te moje bradavice mazala, meni so vse bradavice zginile. Ampak dejansko vse. Tako da, lejte, to je naravni kolagen. Zdaj pa še tisto, kar pa na kožo absolutno deluje, je pa naše notranje počutje. Poglejte, če sem jaz ves čas takole, pa me skrbi, pa sem cela znervirana, vse to se odraža na moji koži. Ne? Moja koža je ogledalo mojega notranjega počutja. In zdaj, če jaz pogledam, s čim nahraniti mojo kožo od znotraj, ne samo z vitaminčki, ampak s pozitivnim mišljenjem. Pa da vidimo, sporočilo za današnji dan, za vse tiste, ki gledate tale video, nekaj pozitivnih sporočil za lepoto od znotraj. Da vidimo, lepota od znotraj. Ena stvar je, da lepota moje duše se izraža na mojem obrazu in na mojem telesu. Zdravljenje je prišlo, zdravljenje duše. Odgovornost. Jaz sem odgovorna za svoje življenje. Dejansko odgovornost in tukaj je še srčna čakra. Srčna čakra je povezana s kronsko čakro. Srčna čakra je tista, ki kaže ljubezen. Rada vam bi pokazala prav lepoto moje duše. Lepota moje duše se izraža na mojem obrazu in na mojem telesu. Lejte, ko se enkrat človek zaljubi v sebe, zanje smo gledali film Skrivnost. In sicer v tem filmu Skrivnost govori Bob Proctor, govori o tem, ko se enkrat zaljubiš v sebe in on naredi takole. In sebi rečem, o, koliko si lep. Ko enkrat najdemo vse to, da rečemo sebi, o, koliko sem lepa. Jo, koliko se dobro počutam v svoji koži. A ni to fajn? Sebe objeti. Sebi reči, rada te imam. To je tisto. Veste, tega nas nihče ni učil. Nihče nam ni govoril, kako sebe imeti rad. Nihče. Lejte, mi smo zrasli v generaciji, treba je delati, treba je delati, treba je delati. Jaz sem imela še dolgo časa slabo vest, če sem se dol usedla in nisem delala nič. In verjamem, da mnogi izmed vas imate slabo vest, če ne delate nič. Dejstvo pa je, da mi lahko, ta ljubezen do sebe, tega ne more nihče drug nam dati, če jo nimamo sami. In učil nas tega ni nihče. Moramo se dobesedno naučiti se razvajati. Vse povsod opazim lepoto stvarstva. Lepoto vidim v sebi, v drugih in v naravi, ki je tu, da razveseljuje mojo dušo. Ko se zazrem v svoj obraz, opazim lepoto. Jaz sem vsak dan bolj lepa. Moj obraz izžareva čisto svetlobo. Luč sije skozi mene in se dotika ljudi okoli mene. Občudujem vse ženske sveta in blagoslavljam vse matere tega sveta. No in zdaj, če pogledamo na to, da naše telo se spremeni, recimo, ko rodimo. Naše telo se spreminja, ko smo noseče. In vem, kako sem jaz takrat sprejemala svoje telo. Lejte, jaz, ko sem bila noseča, jaz nisem bila srečna zaradi tega, ker se je moje telo tako močno spreminjalo in jaz sem se počutila kot slon. Pač ne lepo. Počutila sem se debelo. In zdaj pa, če gledamo, da je to tempel, ki se spreminja, v katerem raste novo življenje. Če bi bile vzgojene v tej smeri, da je ženska svetišče, da je ženska boginja, ki ustvarja, to pomeni, da bi tudi svoje telo drugače sprejemale, ko bi bile noseče. In zdaj mogoče tiste ženske, ki ste zdaj noseče, ko gledate svoje spremenjajoče telo, ko pridobiva to okroglost, to milino,
se ne bi kritizirale, ne bi gledale nase kot, kakšna si, ampak bi se sprejemale. In to je zdaj tista zadeva, ki je ženska moč. Zadnjič sem dobila vprašanje, nosečniška sladkorna bolezen, zdaj kako se prehranjevati, kaj narediti v tem primeru. Lejte, v knjigi, ko imajo hormoni žur, sem dejansko opisala točno to, kako se prehranjevati takrat, ko sladkor gre gor in dol, ampak ta sladkor je povezan tudi s tem, da ne sprejemamo sebe. Ker grenkoba življenja se naseli v trebušno slinovko, trebušna slinovka neha dela takrat, ko zmanjka sladkobe v življenju. Zato je tako pomembno, da sprejmemo vsak vidik svojega življenja, ko se spreminjamo, ko pridemo v meno, ko pridemo v nosečnost, ko smo v nekih turbulencah, da sprejmemo, da se naše telo spreminja, ker je to samo potovanje skozi življenje. Nič drugega. Vse je samo življenje. A ne? Učimo se. Tako da imejte se radi, ljubezen do sebe je tudi to, kako komuniciramo s seboj, ko se pogledamo v gledalo, ko rečemo, kako si lepa. Ali pa si rečemo, spet imaš novo gubo. A ne? In dejstvo je, da ta naša duša pravi, tvoja želja je zame ukaz. In ja, rečeš, nova guba, tle jo imaš. Ali pa si rečeš, vsak dan sem bolj lepa in kar zažariš. Dovolite, da žarite v svoji koži, bodite boginje na zemlji, če kakšen moški gleda tale video, bodite bog na zemlji in dovolite, da se izraža življenje skozi vas. Uživajte, imejte se radi in ja, vesolje, življenje vam bo dalo vse tisto, kar kreirate. Imejte se radi.